predstavljamo vozilo Volkswagen Arteon s 194 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec je brez korozije med poškodb, zadaj levo roka, osmet blažilnik v odličnem stanju, zadaj desno roka, osmet blažilnik, tehnično brezhibno. Diferencial tesni ne pušča, posoda za gorivo je nepoškodovana, zaščita pod podvozjem na levi ter na desni strani so nepoškodovani, zaščita pod motorjem nepoškodovana, spredaj levo roka, končnik, manšeta ter zmetenje v odličnem stanju, spredaj desno roka, končnik, manšeta ter zmetenje, tehnično brezhibno. Odbijač spredaj ima nekaj manjših praskic. Platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika pa ima 6 mm profila, prak na levi strani. Nepoškodovan platišče zadaj levo ima manjšo praskico, pneumatika pa ima 5 mm profila. Zadnji odbijač je nepoškodovan. Platišče zadaj desno ima manjšo praskico, pneumatika pa ima 5 mm profila. Prak na desni strani nepoškodovan. Platišče spredaj desno nepoškodovano, pneumatika pa ima 6, 7 mm profila.